Rdeče. Strast. Zavi mi ustice. Črno. Dosadno. A ja ne. Moja ja, duša. A čist črna? Čist. Ruleta. Rdeče in črno. Zala. Ruleta. Russian. Ruska ruleta. Usodnost. Zaljene ustnice. Ukvarjati se s filmom. Usodna ženska, napeljujem pač. Na Claire Forlani. Na Natašo Matjašec. Na Inti Šraj in na... Zala Đurđ. Same usodne. Same usodne. Vse, kar ti počneš, je usodno. Absolutno. Taksi. Vinci. De Niro. New York. Dom. Dom. Los Angeles. Prometna nesreča pa Sean Penn. Ljubezen. Bog. Vse prisotne. Absolutno romantično. Ja, hvala vama, da sta prišla, da sta prišla in da sta tukaj še zdržala po vseh teh asociacijah. Bog, a tako hitro smo ga dali na mizo? Pa ja, mislim, si si ga ti dala na mizo. Okay. Kaj bo še rekel Vinči, tebi asociacije sicer hitrej delujejo, kot kar nama zalo, vidim. Pa na mizo ga tudi nam dala. No, se mi je zdelo. V glavnem, ampak tam je bila všečno s temi usodnostmi, ne? Ker v bistvu si samo sebi rekel, ne? Oziroma tudi drugi o tebi rečijo, da karkoli narediš, usodno zaznamuješ vse. Ne ja, bom... Nekaj praskam po zidu te črtice, pa pol, veš, štiri črtice, pa pol potegnem peto, pa tako naprej, kaj zaporniki. Aha, to so te črtice. Kaj odštevajo. Ampak kaj, filmov pa ni glih toliko, da bi bil velik teh skupkov črtic. Je, no. Ja, glih za eno črtico. Dobro, Vinči, sem vedela, da bo to bolj razigrano, ker sta dva, ampak hočem napeljati. Ta usodna ženska na filmu, ne? Prvi si uporabil, ne? Prvi samostojni, mislim, v samostojni Sloveniji, prvi film, ki je pritegnil ljudi v kinodvorane z usodno jazz pevko, ne? Sicer je bila Mija Žnidarič, ampak Nataša Matjašec. Tukaj v Babe, v Dedku gre na jug, imaš pa Zalo Đurić, ne? Nek kontrapunkt, Claire Forlani v Gypsy Eyes, ne? Da se malo spomnimo, Urška Božič v pokru, katero smo še pozabili. In Inti Šraj kot vampirka v Vampirju z Gorjancem, tudi prvi naš roman, ki ima res pravo femme fatale. Tako da, kaj imaš to s temi ženskimi liki in kako, da si se ravno spomnil na Zalo? To je retorično vprašanje. Ja, moji filmi so vsi o pravem prijateljstvu pa iskreni ljubezni. In v bistvu, če daš fatalne ženske v to zgodbo, potem ljudje bolj verjamejo. Bolj verjamejo, da si lahko neskončno zaljubljen za zmeri. Zaenkrat za zmeri. Zaenkrat za zmeri. A zato? Jaz sem mislila, da je to ta nek... A veš, Marcel Štefančič bi veliko vedel povedati, ne? O filmu noir pa usodnih ženskah. To pa govorim zato, ker Dedek gre na jug je in film noir in Rojena morilica in Cvetje v jeseni in komedija in filozofski film in art film. In kateri film sem pozabila? Dejte mi pomagati na štiri. Zala. Sam razmišljam o tem, da bi mogli tebe dati v komisijo, recimo, na festivalih. A ja, misliš, da bi že po scenariju ugotovila, kaj bo iz tega nastalo? Tako, ja. Aha. Pozabila si pa road movie, bi jaz še ne, pozabila. Road movie? Ne, to nisem pozabila. Jaz čakam še, kaj bomo še danes dali. Spet na to mizo, poleg Boga iz začetka. Ne, res, kaj še vse? Kateri filme si citiral? Da bomo zdaj pač... Katere filme si citiral v tem filmu? Dvorana v Cankarjevem domu je norela, ne? Zdaj pač spet prihaja v kinodvorane. Zdaj kot prehostar verjetno ne bo, ampak kaj pričakujete? Oziroma, a misliš, da bodo ljudje dojeli vse te žanre? Da bodo začutili, kaj vse si dal noter ali bodo gledali samo kot film? Kaj misliš zdaj?
Kaj jaz mislim? Mislim, kaj oba mislita, jaz ne vem. Jaz mislim, da ima film toliko velik lejerjev, da si vsak vzame to, kar rab ali pa to, kar mu je dano, da lahko vzame do tam, kjer lahko seže posameznikova duša ali pa pač IQ. In je, res ima ogromno plasti, že sama si tudi ful žanrov naštela, tako da jaz mislim, da je tak en... Cigani letijo v nebo, sem pozabila. Citati so pa noter, recimo, igralec Goran Navojec, imenom Burzuš, citira v bistvu 31 filmov, ampak jih citira na tak način, da jih uporablja v stavkih, tako da so načelno skriti. Mi smo pod napisih dali potem v narekovaje, zato da se ne bi kakšen zgubil. Hrati je pa še več nekih najbolj mi je pa všeč, recimo, to je kot točno opoldne, samo po noči. No, ampak, Vinči, a se ti zdi, da si mogoče v ta film dal vse tisto, kar nisi mogel, kar si toliko časa, koliko časa si čakal zdaj od svojega zadnjega filma? Dober selfi, brez retuše, to je pač tvoj projekt. Tega štejemo zdaj kot nekaj, kar si čakal? Ja, ta je bil 2016, v bistvu, ne. Prejšen celovečerc je bil 2008. To pomeni, da je šlo kar nekih 14 let v veter. Kako pa lahko režiser, če ne snema TV oglasov, preživi v 14 letih? Ja, gleda zanko, ki visi, pa se odloča, ali bi šel tja, ali bi pa se usedel v taksi. Naprimer, ne. Ampak v taksiju si pa tudi psihiater drugim, ne? Hkrati pa je to lahko verjetno terapija. Ja, sem to je taka senzorična romantika. Ne? Zjutraj pridejo preveč naparfumirane dame, zvečer bruhajo, smrdi jim iz ust. Ne, tako, da je, mislim, tako, taksi se sliši romantičen, je pa v bistvu kar en orang del. Ne? Ja, si predstavljam, da je del, ampak da je pa tudi magnet, da si magnet za zgodbe, ne? Sicer ti imaš že svojih velik, ne? A veš, jaz se, ko se vsedem taksi, je vsakič zgodba, ne? Sarajevski taksi, recimo, newyorški taksi, Zara. Jaz sem napisala prav eno predstavo, kjer je sicer dormen, ampak ne govori. In sem izpostavila to tematiko, kjer v bistvu you can hear what you already know. In sem namenoma dala ta lik, ki ne govori in kjer se mu, kjer v bistvu v njemu iščejo odgovore. Ker verjamem tudi do neke točke, da so misli kakor iztrebki, da jih moraš dati ven na neki točki, drugače eksplodiraš. In mi je to ful zanimivo zdaj, kar je povedal Vinči in kar si ti povedala, da si v bistvu ena taka spužva, ki samo absorbira. No, ampak je narejen en super film Noč na zemlji. Noč na zemlji. Jim Jarmusch. In tam je skoraj vse povedan, v bistvu, cela filozofija sveta. Ja, ker jaz sem pričakovala, da boš ti po izkušnji taksija, ne, da je to neke vrste research, undercover, ganz unten, ne, da greš ti v ta... to življenje taksistov in da bo iz tega nastal en tak road movie po Ljubljani. Da bi najrajš takoj pozabil se skupaj, kar se dogaja. A ja, to? Ampak tako, mogoče, mislim, itak so vse stvari so v enem trenutku ratajo smešne, ratajo, robovi se zaoblejo, tako da mogoče enkrat. Ne. No, da se posvetiva najni čudoviti gosti, najni in tvoji zvezdi filma Dedek Grdovjuk. Zala, kaj je bilo potrebno, mislim, kaj vse je mogel tvoj oče in tvoja mama, ki vse naredita zate, verjetno, kaj vse sta morala narediti, da si ti šla v New York? V bistvu čistko najbolj jim skidam kapo zato, da sta me pustila, ker zdaj, ko bom mislila, takrat sem mislila, da sem ženska, da mi je vse jasno, da sem odrasel človek. Zdaj, ko bom mislila, da sem bila 18 let stara in da sem šla v New York, pač res svakem čas, da so me pustili. Tako da support v prvi vrsti finančno, nič manj, kakor ena povprečna šola v Ljubljani, ki moraš plačati, da ni državna. To sta ti pa pomagala, ker jaz sem hotela biti malo ironična v smislu,
ker vse, vse vrata ti odpira pač Đuro in Tanja. Ne, ne, to je, mali, ne, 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 ja. Ampak to je tako, ampak šole je obvezen otroka, veš, prvo leto je bilo tako, naslednje leto sem že za šolnino sama poskrbela. Kako? Sem, tako da sem bila babysitterka, varuška, pa v pivnici sem delala. Tretje v leto, New Yorku? V New Yorku. Tretje leto sem pa že svoje predstave imela, sem tudi sama že poskrbela za šolnino, sem pač za svojo umetnostjo. Pa kolumne sem že pisala za Slovenijo, pa vmes sem prišla domov, po leti pa decembra pa sem en film posnela, pa tako, okej, sem se znajdla. Super, daj mi malo povej o teh dveh predstavah. Prva je ta Dormen, se pravi, kaj je to neke vrste receptor, na, ali pa tak, kdo je pravzaprav Dormen in zakaj je ta asociacija? V bistvu, kako sem prišla na idejo na to predstavo, ja. Je bilo tako, ker sem bila full broke, res nisem imela denarja in sem na eni točki couch surfala pri enih prijateljih, ki je pa casting direktorca full uspešna in je živela v East Village-u, v neki full prestižni stavbi. Z, ki ima Dormena, ne? In jaz sem se počutila kot receptorja. Ne, kot nekoga, ki je s tabo v liftu, non-stop. A je bellboy, kakor, ja, ja, mislim. Aj, tako se reče tle. Mislim, ne, ne vem, kako se, ja, tukaj jih nimamo veliko. Dormen je, ampak je v liftu skozi in potem on pač ti rečeš 14th floor in te on odpelje v 14. nadstropje. Kako naredim, to je ta... ročka, ki jo ja, jaz, ko mi rečeš Dorman ali pa Bellboy, pa takoj pomislim na Tarantina. Tima, a ja, na Tarantina, pa Four Rooms, ja, pa na, no, pa na da, Tima Rotha. Ja, prosti. Ne, ne, prosim, ne, ne, povej. Ti si napisala dramo v angleščini, uh-huh. Mislim, monodramo. Uh-huh. In ne, ta ni monodrama. Aha, to sta skupaj z... Dve predstave scene dela. Ena je moja drama, ki sem sama igrala, eno je bil pa Dormen, uh-huh. Ki je pač ta... predstava je v bistvu inspirirana s to mojo izkušnjo, da sem živela v tako prestižni stavbi z Dormenom in sem v bistvu ugotovila, koliko je čas relativna zadeva, da ko sem bila dve izmeni sta bili, en Dormen je bil strašno zanimiv in res duhovit in sva si se je ful pogovarjala, ta drug se mi je pa upocavil in se mi je zdel, kot da grem na Himalajo z tem liftom. V kateri nadstropje si pa šla? V 14. v najvišjem sem bila, ja, takrat. Tako da sem se poigravala s tem, pa s tem, kar sem prej rekla, da je v bistvu iskanje odgovorov v drugih osebah. In se mi je zdel zanimivo, da bi postavila predstavo samo v dvigalo in da bi noter postavila glavni lik, ki ne govori sploh. In se mu samo zgodijo stvari. Aha, ti pa ostali igralci so pa prihajali in odhajali? Ja, trije glavni liki, uh-huh. Ki pa so prihajali in odhajali. Se, to je pa interesantno tudi za film. Sam ne vem, koliko dolgo bi zdržal. V tem sem se že pogovarjala, že par let nazaj. A ja? Ja. Zanimivo. Na hiter izkušnja New Yorka, ker Vinč ima svojo izkušnjo, si predstavljam, da je LA vseeno, ne? Tvoje področje, če se spomnim tega, kako si razlagal, kako je bilo, ko si bil tam z babica, z babico gre na jug. Z babico si šel na jug, Kalifornijo. Tvoja izkušnja New Yorka, no, če smo še malo... težko je vaju dva, taki svetovi, težko vaju je skupaj imeti, ker sta dva vesolja, ki sta se združila v enem filmu. Ne? Dva vesolca. Ja. Kaj, New York, kakšna je bila izkušnja za mene? Ja, ogromno sem se naučila, jaz sem se šla tja predvsem zgubiti, ker sem to rabila, a veš, kaj je Jezus... No, hodila si pa v šolo, res. Ja, ne, hodila sem v resno šolo in zraven sem se zgubila, ker Jezus, kralj, je rekel, da... Jezus? Ja. A si šla v kakšno to... ne, nekaj drugega sem ti hodila. Ja, daj povej. Sam pač, ki se aplicira na to, da samo če se zgubiš, se lahko najdeš, ne, pač to sem naredila. Hkrati sem pa pač hodila na HB studio, kjer sem se učila igre in pisanja, playwright, scenaristike, se tako reči postavljska. Ja, super. Mislim, playwright je dramatika. Mm-hmm. Ja. Super. Ja, ampak še kaj bi jaz želela, kako je živeti v New Yorku, hodiš po ulicah in za nas, ko pridemo iz tukaj, se ti zdi, da se ti vsako sekundo dogajajo svetovi, ja, če se. Ne živiš tam. Če pa živiš tam, se pa verjetno dogajajo tudi padci in usponi in ko si pomisliš, da ne boš zdrž zmogu. Ne?
Ne, veš kaj, tukaj je dimenzij, če je recimo Ljubljana, pa nočem je žaliti, ampak primer je ena dimenzija, je pač v New Yorku to 10 dimenzij in dobiš točno to, kar rabeš. In sam, če si pač usklajen s sabo, bo tudi mesto usklajeno s sabo. Jaz sem poskusila in sem dejansko molila, kdaj New Yorku, da mi nekaj pripelje in se stvari zgodijo, ful se hitrej manifestirajo stvari. Hkrati sem se pa naučila tudi postaviti sama za sebe, ker če se ne znaš v New Yorku postaviti sam za sebe, pač te poje te mesto. To si pa predstavljam, ja, da je zdaj. Pa zdaj, če dalje hujše po moje, ne? Zdaj ni več romantike. No, se kdaj sem napesno zadnje, si že govorimo. Kje se zdaj največ dogaja? Ne? Ker East Village je, kot si rekla, to je zdaj že pač high class, ne? Ja. Brooklyn tudi že. Ne? Kje se zdaj dogaja? Ja, jaz sem živela, najprej sem živela v Queensu. Aha, Tam je 80% Grkov in ful je tudi Hrvatov in tako pač naši ljudje. Tako da tam sem se res počutila, kaj doma. Potem sem živela v Brooklynu, ampak že tako malo ven iz obrobje Brooklyna in je kar že bil en tak hud, tako da tam ni high class. Mm-hmm. Potem še dobiš leto, to avtentičnost, ja. New Yorka, ta Babylon, ja. Tretje leto sem pa že v East Village živela, no, ko sem delala tok. Zadormenom, ok. Vinci, Los Angeles, prva izkušnja s producenti, tvoj highlight, zvezdniški moment, mislim, se takrat takrat smo te po roko nosili, ti si bil bolj, mislim, če bi imel koncerte, ne, si tudi mogoče jih imel, če bi imel koncerte, pa če bi bile Stožice, mislim, da bi jih, ne, polno. Stage diving delal, recimo. Kaj? Stage diving. Ja, stage diving delal. Ja, kako je bilo takrat prvič in kako je bilo drugič, ker sem bila pa celo jaz slučajno ja, prvič, tam priča. Novinarska priča dogajanja. Prvič je bilo tako, da ker smo, ker tema reče oni dog and pony, ki še vrebajo za budžetom. Uh-huh. Ha, dog and pony je bilo to. Ja, me je na letališču Jasna limuzina pričakala, ki je bilo konc filma, sem mogel taksi vzeti. No, pa smo se pa vrnili v bistvu na velika vrata, na večerjo za Oskarjeve nominirance. Uh-huh. Jaz sem sicer nisem šel na to večerjo, vi ste bili, jaz sem sedel z mojim prijateljem, ki je bil tudi moj asistent režije. In je tako, ker sem... Ja, nismo šli, ker si ti odstopil mesto, ne, ker je bilo, ali grem jaz, ali grem Marcel Štefančič in oni mogli iti, sem jaz pa šla na to večerjo. Mi dva se sedela tam, ker so vse te zvezde mi hodile, ne, in ta prijatelj je rekel, ja, vidi ovo, šta će ti to? Šta će ti to, čovječ? Se spomniš, Damir, ja ne? Ja, zelo se ga spomnim, ampak jaz bi dala še nek kontekst namreč. Vinci, kako naj vaju, Vinci, prvi film samostojni v Sloveniji, to sem že rekla. Potem prvi film digitalni tehniki, ne? Ja. Poker. Poprav me še. Dobro, prvi film v angleškem jeziku, Gypsy Eyes, s Claire Forlani, fatalno. Ne? To je bila prva... Ki je potem bila z Bradom Pittom, ne, kaj ni hotla biti s tabo. Prva koprodukcija je bila to, kjer so imeli, kjer so bili Slovenci avtori, v bistvu, ne? Ja, ne prvi v angleškem jeziku, ampak prva koprodukcija. In konec koncev tudi napisal muziko za film, kratki film, ki je bil nominiran za Oskarja. In to je bila ta Atorzija, ne? Stefana Arsenijeviča, takrat mladega režiserja. Košak, producent, je skupaj z Arkadeno produciral ta film. Scenarij je pa napisal od Kusturice scenarist, naš slavni Abdulah Sidran. Vidiš? To se včasih zgodi, ko vsi trije vemo, pa se potem zgodi en vozov. Ja, no in tam, ne, tam, kjer Vinci ni sedel, so sedeli Benicio del Toro, Sean Penn, Annie Lennox, Charlize Theron, takrat sveža, mlada, nova Marilyn Monroe, glih po pošasti je bila. Tako da, veliko si zamudil, ne, bom rekla. Nisem, so vsi prišli mim. A ja, so tam, ker so sedela zraven bazena in so tam je bil prostor za intervjuje in so vse pelali mim naju in je bilo pa štačiti to. Dobro, no, to je pač grozdje je kislo. Ampak hočem reči, kakšna je ambicija zdaj s tem filmom? Ne? Kaj misliš, da se lahko zgodi?
da gre čez mejo. Želim, da bi bil ljudem všeč, kar je zdaj na dveh projekcijah izgledal, da jim je zelo všeč. In to je načelno, mislim, da ambicija je dobiti nov film, ki sem ga tudi že dobil. Tako da, mislim, kateri? A si vraževeren? Kateri? Bobri? Ne, Tartinijev ključ. To je po romanu Romana Kukoviča, mladinski film. In to je tako pol, ker ti zrata ribica reče, kaj pa tretja žera, pa rečeš, no pa daj še dva decima. A ja, tako. Ej, mislim, Zala, zdaj bi bilo klasično vprašanje, kako je delati z Vinčem, je naporno. To si zdaj res tako zvito naredila, skupaj ne, si nezvito, ne jo dala. Samo ironično je bilo to, to je tako malo, no, da se nekaj zgodi. Ne, da ne boš sam ga hvalila, no, ker pač ga ni treba skoraj sam hvaliti. Ne, a povem iskreno, da ostaneva prijatelja. Mene pač, jaz, Mida z Vinčem se poznava že ful dolg časa in jaz sem itak pristopila k temu projektu najbolj zahvalna in ponižna zaradi tega, ker sem pač toliko v bistvu tudi ponosna, da je ravno mene videl v tej glavni vlogi. Ful je bilo dobro delati, z njim res zna poslušati in ne vem, nobenih problemov, če si na to ciljala. Ne, nič nisem ciljala, pač samo hočem vprašati, da ne bo zgledati, kako ste se dobro ujela, ne. Ne, pa je rekel Nešo, ne, Tokalič, ne, da tako, ko pa Vinči postal kader, pa ko točno začutiš, kaj moraš narediti, toga pa ni v Sloveniji, tako je rekel, ne, recimo. Ful, igralci tvoji so bili zelo, zelo, zelo... Jaz glede postavljena kadra, v to se ne bom spuščala, pa tudi nisem se s tem ukvarjala, ampak tako ful nerealno čustveno inteligenten človek je in to se mi zdi... Vinčija in to se mi zdi najbolj pomembno za dobrega režiserja. Ne, mislim, lahko bi bilo še boljš, sam kot ponovati ni časa, ne. No, in potem je včasih, ne, tako vem, da je bila ena situacija, ki je bilo res grozen vse, 100 statistov, en igralec je gledal fuzbalsko tekmo na telefonu, mi je bežel ven iz kadra. Odbojko, okej. In potem nisem bil več čist za vse sugestije in mislim, da res, da sem bil pri tem filmu samo ene pol ure tečen. A res? Ja. To pa je dosežek. Ja. Ampak poglej, Zala, da bo kdo razumel, ki ni še videl filma, ne? Kdo si ti, ne? Kdo je Zala v tem filmu? Najprej vidimo, kakor pač napol brezdomko, ne? Ki se potem prelevi dobesedno v romsko, ali smem celo počas že reči, cigansko princeso, ne, poglavarjev hči skoraj da, ne. Tako da... Koga si vprašala, to Vinči ali mene? Oba, ne morem vsakega posebej spraševati, če smo za okroglo mizo. Ni vogalov. Ne vem, kdo je Zala, kdo je tvoj lik, ne? Ja, vprašala sem te to zaradi tega, ker pa če po moje čist drugač na koncu ipak izpadal, kot si si verjetno tim zamislil v glavi, ne? Seveda je izpadal, kot sem si jaz zamislil, ne? Ja, hvala bi. Njen ego sem pa čist potlačil. A kaj je bil, a je bilo treba? Ne, hecam se. Ne, ona je bila... Jaz sem mislila v pozitivnem smislu. Hecam se. Ne, res je, jaz sem... Tako, jaz se poznam res od takole. Takole? Ja, dojenček še bila, ki sem odpnal. A je bila tudi oklušna? Ja, mislim, meni je bilo tako, lepotica. In skozi že, celo življenje. In še Đuro pa Tanja sta rekla, ja, ti pa Magnifico sta v bistvu edina, ki sta rekla, ona je pa res lepa, ne. No, in pol je pa tako ratala. Prva si hotel reči. Med prvimi. No, zdaj... Pa moj tudi edina takrat. Ne, takrat, ja. No, v glavnem, in potem je pa tako bilo, potem pa ratala tako mečka nafna, ne, tako... Ja, pa to pa se spomeni z tega. No, ampak tako je... Poslom še pa na predstavitvi njene pesniške zbirke in me je čist fascinirala. Mislim, tako... Nek vodnjak, globok,
poln enih emocij. Najem takrat sem se odločil, da bo igrala v mojem filmu. A res, kako lepo, Vinči. Wow. Ravno sem hotela reči o tej zbrki poezije. Ja, se je zbrka. Se je tako naslov. Sam je, ja. Se je smešen. A znaš kakšno kratko en hajkujček mali? Ne se vem, da je grozen. Ampak bom pa jaz iznova, ker jaz sem pa dobila že novo, ki še ni išla, ampak bo. In zdaj ti to poslušaj. Čarovnica. Mogoče se počutim prazno zaradi koščkov sebe, ki sem jih pozabila v dušah, ki so včasih bile del moje. Se bom kmalo spet cela, samo čas potrebujem. To in še eno kilo žajbla. Škaj no, malo slabo vidim na tej svetlobi. Sam no, še eno. Nadev ti. Ali pa ne, se je v bistvu sam en stavek. Sam je dislektičen. A bom jaz. Hvala. Jaz sam slabo vidim. Sogovornik požira vsako besedo mojega stavka, kadar ljubim vsako črko svojega imena. Vidiš, to pa meni se zdi, da nam malo manjka. Te pa res ne. Mimi. Jaz se kar topim, ker te poslušam, tako da mislim, da te res ne manjka. Vinči, no, lahko greš mogoče, kaj imaš kakšne opravke še? Mogoče, da se vidi. Mi je malo veliko zapovedati si. Ne, ampak zdaj pa še... Pač očitno to ne more biti odgovor vprašanja, ampak ko sem te videla v Rudarju, ne še v Babici sem že vedela, kakšen material imaš, malo si pač prepočasen bil, ne, da bi bil ti prvi. Ko sem te videla v Rudarju, Hannes Lag, je vse tisto, kar sem kdaj na kakšnih, na koncertu Gorana Bregoviča, ki je sladka mala najstnica prišla, ne, tako, a veš, sem, kaj pa je to? Tako da res čestitka, kako je bilo, pa mislim, to je pa... Težek film, težka tematika in Zala, ki pač ima potencial mednarodne filmske. Kako si imela dobre odzive zaradi Rudarja? Za Rudarja? Ja. Malo sem se smerila, res ne moram toliko veliko pohvala naenkrat. No, pa lahko mi dozvinčem še naprej. Če me skos hvalaš, to ja, pa ja, nismo navajeni. Zoprno, če pa ne hvalim, se pa sprašujete, kako, a veš, a se hecaš? Ja, ne vem, kaj ne vredo je. Veš kaj, to je en izmed teh filmov, ki sem rekla, da sem jih posnela, ker sem živela v New Yorku, pa sem pa prišla domov. Ja, se je to. In v bistvu sploh nisem imela stika sploh niti z filmom, niti z odzivom zares. Jaz sem letela domov posneti to, sem letela nazaj v šolo. In to je bilo to. In tam si bila z Borisom Cavazza, ne, film je, no, Leon Lučev pa Boris Cavazza je ja. Tudi eden od skoraj da glavnih, bom rekla, likov, no, glavnih stranskih. In ravno tako v Dede gre na jug, Boris Cavazza je človek, dedek, ki nosi to ljubezensko zgodbo, ne. Kako je bilo delati zdaj z Borisom? Vemo, da je imel določeno... določene težave z zdravjem, ne? Ja. V tistem obdobju. Kako sta se tega lotila? Ker zgleda, mislim, film pač zgleda tako kot, ne, kot da dejansko prihaja strasten človek, jezen, malo jezen človek. Vmes sem prepoznala celo nekaj Vinčijevih stavkov, bi človek rekel, ne? Ja. Kaj da sem jaz napisal, recimo. A ja, si ti napisal. Tako da Boris, ki pride do svoje velike ljubezni, ne? Ki je prej. Ja, Borisa je par mesecev pred začetkom snemanja zadela kap, ne, možganska. Na srečo je dobro okreval. On je bil edini, ki je znal čist cel scenarij na pamet. Je bil pa problem ravno v tem, ki v teh pač pogojih snemanja smo mogli kakšne strani trgati. Ne. In pol kar naenkrat več niso bile povezane. Ne. Tukaj smo imeli pa malo problemov. Narediti te neke vrste elipse, neke povezave, ampak je, mislim, pa se je on ful sekiral, rekel sem ti pokvaril film, sem rekel, ne, super, jaz sem navdušen, pa pravi, ja, zgledam bolan. Vse igraš bolanga človeka, ne, to je pa očitno, da si ga tako dobro zaigral, da vsi vidimo, da je ta človek bolan, ne. S tem, da pol ozdravi. In je srečen. Ja, to vračevstvo romsko, pa to se je tudi zdelo, tako, z tega filma si pa to vzel, te recitate, to je bilo malo, ne?
Malo mistike, malo šamanizma, malo vračaric. Malo pa kvantne fizike. Kvantne fizike je bilo pa zelo veliko. No, to. No, to je pa ta plast tega filma, ki me je pa zelo nagovorila, sploh s tistimi monologi Maruše Majer. Ta vloga je bila recimo pisana za moškega najprej. Ne? In, ja, in ker sem jaz pač 14 let stagniral in sem rekel, ne vem, kdaj bom spet delal naprej. Ne, sem rekel, da jaz bi pa delal z Marušo in potem smo dali Marušo noter. V bistvu predstavljal sem si pol tako enega drugina, v bistvu David Bowie. In je tudi, mislim, noter je res več citatov, kolikor se jih da videti. Ne. Ampak tako in je pač ta nek lik moški je padel na zemljo. Točno ta vidiš. Pa tudi malo Bonnie and Clyde in Rojena morilca, ne, vse tista dva, ne, Nešo, Tokalič pa Maruša. No, kakorkoli moramo omeniti pa še eno femme fatale, ki si si jo vzel v film, našo slovensko Moniko Bellucci, ne, če imamo tukaj Audrey Hepburn / Sofia Coppola mlada v Botru, tukaj le zraven tebe, je pač Ksenija Mišič naša Monika Bellucci. Ja. Ja. Je pa zgodba o igralki še bolj zapletena. Ne? Nje je ime Neda, zato ker je bila ta prva vloga ponujena na Nedi Ardeč, ne? Ki je umrla. In naslednja igralka, ki je bila vloga ponujena, je bila Mira Furlan. Ne. Ja. In potem, ker je izgledala že tako, da bomo film sam snemal samo v Sloveniji, ker so bile vse meje zaprte, ker je bilo grozno. Je bila pa pol res v bistvu tako čustvena izbira tudi Ksenija Mišič. In čudovita izbira. Ja. Z dodatkom duha Milene Zupančič v Cvetje v jeseni. No to. Ampak to bo, spet boste videli, še en citat, to boste videli šele, ne, ko boste videli. Itak boste spregledali. Vsi bodo videli. Bodo videli. Ja. V glavnem, Jaz bi samo vprašala, zakaj ni ona pela, ker Zala pač to vemo, da tudi poje, a ne? Jaz sem se tega malo bal, mislim, moram da bi ona pela. Iskreno priznati. Senuška Drašček, ki je vrhunska, čeprav ne? Čeprav se je pa zgodil ena scena, tako smo bili v Makedoniji in jaz slišim, da nekdo poje in tako odprem okno in rečem se, to je pa moja muzika. In tako je ona vadila na slušalkami playback. In je bilo tako, kaj pa je za to, mislim, to je bilo tako, mislim, zdaj... Ja, ne priznaj, da to je pa edina napaka tega filma. Da ne pojejo, pa ne, mislim, Nuško Drašček, jaz se obožujem, ne gre za to, bo tako nekako bolj avtentič. Le, okrem naslednjem filmu bo pela, no, mislim, tukaj sem se jaz bal. No, pač ti strahovi, vidimo, so neproduktivni. Nuška Drašček bi bila lahko njena sestra, zdaj bi že jaz zrežirala. To ti imaš najraj take, da bi popravljali film, ne? To je Nešo Tokalič, recimo. On bi še nekaj dodal. Ja, si, ja. Pol smo mu pol rekli na premieri, da recimo, če bi on še nekaj dodal, da gremo mi vsi dol, pa da še on malo na odru stane, da si da bi dodajal podaljšal ta čas. Lej, Zala, ti imaš očitno resno renesanso, ne? So te prepoznali tudi v regiji. Namreč, ne samo, da si bila zdaj v božičnem filmu Kapa, ne, prvi naš, ne, tak mladinski božični film, čudoviti in čudovita vsi. V glavnem, ta Šesti avtobus, v Puli si predstavljala dva filma. Ne? Uh-huh. Šesti avtobus. In Kapo, ja. Sam, ja. Da v Šestem avtobusu imam glavno žensko vlogo, ta je tudi odpiral Poljski festival. Ja, no sej to. To mi povej, to mora biti zelo film, kakor sem videla trailerje in kar sem prebrala o tem filmu, je zelo, zelo kompleksen vojni film, ki se dotika tiste zgodbe, mislim, resnice, ki nikoli ne more biti zares razkrita o dogajanju takrat v Vukovarju. Res je. Ja, jaz najprej nisem hodila sprejeti tega filma, tako, zaradi tega, ker ne maram vojnih filmov, pa tudi strah me je, da bilo, da bi se na kakršen koli način, ali pa da bi izpadel, da se opredeljujem. Samo moj lik, igram Olivijo, je
v bistvu ona je rojena v Vukovarju in potem, ko ima 4 leta skupaj z mamo, pobegne v Ameriko in čez 20 let se prvič vrne v Vukovar odkrit, kako in kje je umrl njen oče. Tako da, to je evo sinopsis filma. In si in... pač ti na nek način zunanji opazovalec, ki šele potem razkriva ja. Okoliščine. Ja, zato in, super. Ja, tudi tako je pol narejen, da v bistvu moja mama je pravoslavka, oče Hrvat in tako, da sem en tak miks, tudi jaz govorim v bistvu hrvaško, pa mal ekavsko, mal ijekavsko z ameriškim naglasom. Tako, razlog, zakaj sem pa potem na koncu vsem sprejela to vlogo, je pa, ker ko sem prebrala scenarij, sem videla, da to ni samo v prvi vrsti vojna zgodba, ampak je tudi na nek način zgodba o prijateljstvu in ljubezni. No. Ima tudi to konotacijo. No in zdaj smo spet pri ljubezni, ki je, kot smo rekli, Bog. In zdaj, koliko je zdaj v tem filmu Dedek gre na jug? Ljubezni, različnih oblik, obrazov ljubezni v različnih kostumih. Ja, jaz upam, da recimo, če ne rečeš, da je neka količina oziroma številčna tok in tok ljubezni, da so skoraj vse. Ne. Mislim, ljubezen staršo, ljubezen do fatalne ženske, ljubezen do prijatelja, ljubezen do glasbe, recimo, ljubezen do ustvarjanja. Še bi se jih dal našteti, ampak tako. V kakšnem ključu si jih iskal te pare, bom rekla, ne? Ker ste prav pari? Mislim, to so v bistvu nekaj, kar si želim, da bi se v resnici dogajalo. Ne? Neki so moji alter egoti, neki itak so teksti v glavnem autobiografski, vsaj v tem smislu, kaj razmišljam, ki raznanje imam. Tako da nekako ne morem iz sebe, skozi delam neke vrste autoportret z alter ego. Ja, zdaj pa lahko skoraj končamo. Se tudi vsaka zbirka je neke vrste autoportreta, ni? Valjda, sej, če ne delaš iz sebe, ne delaš sploh. Ja. Mislim, si naredil, če nisi naredil iz sebe. Po moje ne. Tako da, jaz sem pa zdaj reči si sebe. Jaz to še kar, že dolgo me niso toliko hvalali. Hvala vama. Hvala vama. In gremo v kino. Hvala vama.